Že vrsto let vsako poletje Kranjska Gora privabi tudi ljubitelje teka. Letošnja Kranjskogorska desetka je bila že 25. po vrsti. Tradicija pa postaja tudi to, da tekaški dan otvorijo najmlajši tekači. In gremo! Kranjskogorska etka se je začela! A rad tečeš? Ja. Ko smo mogli zdaj na dopustu, pa zdaj nimamo nič kaj zadelati. V bistvu sem začela teči v šoli, pa tako pa mi je pa postalo všeč in zdaj tečem, tako da grem z očjo. Pač rada tečem, sem športnica, ker pa tudi nisem prvič tukaj, sem že bila. Tek so po starejši sestri desetki poimenovali otroška enka, ki so jo mladi tekači premagovali takole. Na začetku bom tako malo bolj počas, pa pred koncu pa zašprintaš. In kakor me bojo noge nesle. Ko otroci že dobro ogrejajo tekaško vzdušje, se na štartu v središču Kranjske Gore zberejo tudi tekači na 10-kilometrski preizkušnji. Vsak od njih nosi svojo tekaško zgodbo, cilje in zmožnosti. In začelja se bitka za Kranjsko Goro! Borba s časom pa sam sabo. Ko? Nekaj več, na glavnem, da pridemo zdrave okolje, a tako za dušo malo. We have a house here, but it's the first time for the race. Sem vsako leto, zato ker to res je ena taka lepa prireditev. Ja. Lušten tek. Tekače trasa vodi od štarta v središču Kranjske Gore, po tekaški progi pod vznožjem smučarskih terenov do Rateč in nazaj. Čudovita, glih lepih 5 kilometrov v eno smer na to povratek. Čudovito, res čudovito vzdušje, oproge, fenomenalno. To je rekreativni tek, primeren za vse vrste tekačev, lažji tek. Za to traso ni potrebno, da smo dobro kondicijsko pripravljeni, je pa seveda res, da organizatorji poskrbimo za, tako za zdravstveno oskrbo, kot tudi za meritve in ni zahtevna, tako da se jo tudi vsako leto udeleži več rekreativnih tekačev. Ja, krasno, nekaj navijačev mest, ne? Fajn. Krčevalnice so dosti pogoste, tako da ni problem z vodom. Navijači so vse, super. Lepa desetka, res. Tokratno malce mešano vreme je tudi tekačem pustilo mešane vtise s proge. Težko je bilo danes. Sem že ne parkrat leta vklele. Sem domačin seveda, ampak danes je bila ena kombinacija. Malo vlage, pa pohne lune, pa vsega skupaj, tako da. Ampak sem kar zadovoljen, je bilo kar drugačno konc konca vrede. Glede na zmožnosti, kakor uložimo, tak je rezultat pojel. Če več treniraš, boljše. Večkrat radi rečemo, da se tudi športnih navad navzamemo že v ranem otroštvu. A kljub temu je za nove začetke lahko vedno pravi čas. Sem začel lafati, sem bil 60 let, še v penzijo. Prej sem veliko kolo hodil, tudi zdaj ne, veliko sem v hribi hodil. Sem lafal, pa res nisem. Ni bilo časa, nimam pa dosaj da. In vsi, ki vas je zamikalo biti del naslednje desetke, do prihodnjega leta imate zagotovo dosti časa, da se dobro pripravite.